Živijo. Evo, Eva, danes imava dva vprašanja še imava in na enega nam imamo čas še odgovoriti in jaz bom kar oba prebral. En je vpliv travme iz otroštva na odnose v odrasli dobi in shadow work. Kaj vpliv otroške travme? Ja, travme iz otroštva. Okay. Drugo vprašanje pa je, koliko lahko človek sam napreduje s celjenjem lastnih ran iz otroštva, samorefleksijo. Sicer to drugo vprašanje je zelo zanimivo, ampak sva ga pa malo naslovila že v enem videu, ko sva splošno o odnosih govorila. Tako da bi zdaj kar shadow, a ne? Dejva pol to. Ok, dejva. Vpliv travme iz otroštva na odnose v odrasli dobi. Ja. In pa shadow work. In pa shadow work. Kaj je tvoja prva asociacija? Prva asociacija je to, da kdaj ljudje rečejo, jaz pa nimam travme. In da jaz mislim, da čisto vsi smo travmirani. In da to zdaj ne pomeni konec sveta ali pa da ne vem, kaj je narobe, ampak da pravzaprav vse majhne stvari, že ki ne grejo recimo nam po planu, so do neke mere naša travma. Zdaj so manjše in so večje travme in valjda vse to ima vpliv na naše življenje. To, če jaz grem danes, ne vem, v službo in me vmes zalije avto z vodo, je to zame ena travma, kako bom zdaj prišla mokra v službo in kaj bom delala in kako to izgledalo pol pred klienti. In zdaj se lahko delam, da to zame ni travma in da je vse cool. Lahko se pa pač soočam s tem in si priznam, da ja, to, kar sem zdajle doživela, bo vplivalo tudi na to, kako bom jaz dan speljala čez 1 uro oziroma 5 ur. Koliko boš prijazna do klientov. Recimo. Kaj šele, če smo v nekem bolj ranljivem obdobju oziroma če se nam to zgodi v otroštvu, ki pa še nimamo te sposobnosti, da bi se odločili, zdaj se mi je tle zgodila ena nesreča, nezgoda, nekaj neprijetnega in kako bom jaz zdaj na to odreagirala in kako bom jaz zdaj to, ne vem, v tem dnevu spremenila, da bo mogoče to celo ena prijetna izkušnja ali pa da se temu celo nasmejim. Pa dobro, če je zdaj neka večja travma, tudi v odraslosti nimamo zmeri te sposobnosti to sprejeti ali pa zregulirati. V otroštvu pa še toliko manj. Kaj pa tvoja dopolnjena, ker zdaj lahko se izgubim. A bi malo razložila razliko med travmo z velikim T pa z malim T? Lahko, ali boš ti, ali jaz. Rajš bi tebe slišal, ker si že toliko dober to v otroštvu, malo si že nakazala. No, tako. Ja, zdaj travma z majhnim T so tako neke, kako bi rekla, manjši impulzi, ki se nam dlje časa dogajajo. Se pravi, da nas oče nikoli ne pohvali, da nas mama zmeraj grdo gleda, da smo zanemarjeni, da nimamo nekih takih, kaj bi rekla, odnosov, ki nas opolnomočajo. Kaj se reče? Opolnomočijo. Hotela sem reči, da nas tako, da je kontinuirano, da nas vsak dan spodbujajo ti odnosi k neki rasti. In na dolgi rok se to zapiše tudi kot travma. Ker ni zdaj en dogodek, da rečeš, to je bilo in je bilo grozen. In zdaj to je pa travma z velikim T. Se zgodi posilstvo, se zgodi nasilje, se zgodi neka konkretna stvar, ne vem, samomor v družini, nek dogodek, ki je veliki T in je travma in se življenje po tem dogodku tudi spremeni. Tam nas pa po majhnem spremeni. Ja. Kar je meni tle pomemben in se mi zdi, da se ljudje dostikrat tega ne zavedajo, da je pomemben ne samo velikost tega dogodka, ampak a si takrat ti imel, govorim zdaj za otroštvo, super, se pravi mi kot otroci, to velja za vse sesalce, pa tudi za kakšne, ne vem, še račke, da v bistvu, ko smo mi mladiči, potrebujemo, ko smo v stiski, odrasle pripadnike svoje vrste ob sebi, zato da se lahko pomirimo.
Se pravi, otrok se ne more sam pomiriti. Ostala sem s temi račkami. Kaj se sprašujem? Zakaj si izmed vseh živali sesalci in še račke? Zato, ker niso samo sesalci, pa vem, da so račke še zraven. Se pravi, v bistvu naše telo, ko smo otroci, se ne more samo pomiriti. Je to je razlika med odraslim. Tudi odrasli se ne zna vsak sam pomiriti. To sem tudi jaz prej se sama dopolnila, ker v bistvu tudi odrasli, če doživiš res travmo, če ti en zdajle prije s pištolo na glavo, da je denar, ne vem kaj, se v bistvu tudi v večini primerov verjetno ne bomo sposobni sami zregulirati, ker je šok, ker se ustrašiš, ker se dogaja nekaj izven običajnega. Ja, to sem hotel poudariti, da ko pa govorimo pri otrocih, pa ni pomembna samo ta intenziteta dogodka ali pa je to šokanten, kot samomor ali pa neka prometna nesreča. In zato se mi zdi to pomembno o tem govoriti, ker veliko ljudi pravi, se meni se nič posebnega zgodilo. Ampak če sem bil jaz, ne vem, sem postal najstnik in sem imel mazole ali sem se spraševal, ali sem všeč puncam ali nisem in ni bilo nobenega tam. To je mehna, to je običajna stiska, to je normalen proces najstnika. Ampak če si ti vsem tem sam, da ne veš, kako se boš znajdel, je lahko preko nek mehen dogodek, ampak ker ni bilo nobenega tam, ki bi pomiril tega najstnika, ki bi rekel, si vse v redu, se dobro zgledaš. To je v bistvu travma. Lahko rata v bistvu to velika travma, oziroma imaš lahko hude posledice, ne vem, se povezati v odrasli dobi z ljudmi, ne vem. To sem hotel poudariti. Si ful super tudi mene dopolnil, ker sem prej dala ta primer s tem, da te avto zalije z vodo. To sam po sebi, ali pa sploh v odraslosti, imamo možnost se odločiti, da to ni travmatičen dogodek, če jaz moram to sprejeti, nekomu povedati, enega poklicati, pojamrati, ne vem, pol sprejeti eno odločitev, grem zdaj domov, se preobleči, nekaj s tem narediti. Travma bi pa bila, če bi se zgodil nekaj groznega in bi jaz to držala v sebi in ne bi to nobenemu povedala, ali pa bi še celo nekomu povedala in bi mi rekel, pa da Eva, kaj ti kompliciraš, pa pretiravaš, pa si to pa res ni nič hudega. In bi me še v bistvu zatrl v teh mojih občutkih in v tem mojem doživljanju, pa to rata travma. Spravi, ni sam dogodek, to, kar je travmatično, ampak način, kako to sprejmemo, oziroma kako uspe naše telo se s tem soočati. Ja, in to je odvisno od odnosov, ki jih imamo, čisto od genetike, in tudi od kako mi sami pač ko smo otroci, ni veliko naše iniciative, ampak v odrasli dobi pa recimo, da smo malo bolj svobodni in da se lahko malo bolj odločimo. Moram se vrniti nazaj na vprašanje. Kako to vpliva nazaj na odraslost? Pa delo shadow work, to se mi zdi še pomembno. Ali si hotel še kaj dodati? Sem tudi jaz pozabil. Hotela sem samo, da ne zgubiva rdeče niti, ker če zdaj odgovarjava konkretno na vprašanje, da shadow work se mi zdi še to delo s sencami, bi to bilo, se pravi, to so ene stvari, ki se jih ne zavedamo. Se pravi, da imamo neke travme v otroštvu, ampak se jih v odraslosti ne zavedamo. Krojijo pa vse naš life. Ja, in tle velja to, kar ne veš, bolj vpliva na te, kot to, kar veš. Ker to, kar veš, imaš lahko približen pod vsaj približnim nadzorom, lahko izrečeš. Tukaj se mi zdi zelo pomembna ta faza do 3 let, ko v bistvu se nam še ne razvije ta prefrontalni reženj in ni zavedanja. Čustva pa so. In zato v bistvu nekateri ljudje ob določenih situacijah vedno odreagirajo tako, kot si ne želijo reagirati in si tega ne znajo razložiti. Pa ne samo čustva, ampak celo naše telo. Je oživčeno. In je tam. In si sprejme spomin. Vse te dražljaje, občutja, vzdušja, ki so. A mi odraščamo v nekem veselem, sproščenem okolju, ali je skozi nabit zrak in vzdušje groze in nesproščenost in tako. To se bo vse poznalo na našem telesu, pa se lahko tega niti ne bomo zavedali. Točno to, ja. Kar bi jaz tle še dodal, sem se zdaj spomnil, da je pri
tej temi, mogoče se bo komu zdelo, da ni direktno povezana, ampak meni je zelo povezana, je ta vloga žrtve. A ne? Se pravi, treba je razlikovati med tem, da sem jaz res bil nekje žrtev, recimo, če mene oče tepel, jaz sem res bil tam žrtev, a ne? Če sem bil zanemarjen, a ne, kot otrok. Dejansko, kaj pomeni biti žrtev? Žrtev pomeni, da si ti v bistvu deležen nečesa, na kar ti nimaš vpliva, a ne? Da v bistvu si nemočen v neki situaciji. Ne? In ko se nam zgodi neka krivica, smo mi lahko res žrtve. A ne? Ampak zelo nevarno za žrtev pa je, da prvič to, kar si ti na začetku rekla, da se delamo, da tega ni, a ne? Da to ne vpliva na nas in tako. Ampak potem pač žrtev je dobro, da najde neko sočutje, a ne? Da lahko v bistvu to svojo travmo nekomu zaupa. Ta naj sprašuje po shadow work, se pravi, da on ima že neko zavedanje, a se ti ne zdi? Ja, ampak se mi zdi, da tudi ljudje... Ali pa celo željo razreševanja. Ja, ampak se mi zdi, da je tudi, to je moja izkušnja, zdaj ne moram soditi. To bo unim, ki bo to vprašali, odgovarjala. Dajva zdaj konkretno temo še odgovoriti, recimo, kako bi se ti lotil shadow worka, ker očitno nekje prideš s tem v stik, a ne? Mogoče v odnosih. Ja, jaz bi se lotil tle, da bi gledal, kje jaz reagiram tako, kot si ne želim. A ne? Se pravi, če jaz želim napisati seminarsko nalogo in se ne morem spraviti, če sem jaz star 23 let, jaz sem čisto sposoben napisati seminarsko nalogo. Ne? Ali pa so ljudje, ki so 5 let faksa naredili, samo še 2 izpita pa diploma manjka. Se pravi, oni so sposobni to narediti do konca, ampak neki jih matra, da ne morejo. In tle je dobro gledati, kaj se je meni v preteklosti zgodilo, da jaz ne morem dokončati faksa. A ne? Ali pa kaj se je meni zgodilo, da vedno, kadar mi partnerka omeni neko temo, jaz ponorim. Butno manj. Ja. A ne? Ker to je naš shadow work, a ne? Ja. Tle ta shadow postane pač razkrit, tle ga lahko vidimo. Tako, a ne? In se pravi, jaz bi tako rekel, kje jaz kot odrasel ne znam zračunati, da je 1 + 1 2. Se pravi, če sem jaz naredil 4-letnike v redu izpite, pa pol ne moram dokončati, to pomeni, da ni zdaj problem v sedanjosti, a ne, ampak da je problem v teh sencah iz preteklosti. A ne. Se pravi, jaz sem čisto sposoben faks dokončati, jaz imam disciplino, imam inteligenco, imam okolje primerno, a ne, ampak neki jaz kot odrasel, ki bi mogel čisto lahkoto nekaj narediti, ne zmorem. A ne. Tudi en mož, ne vem, ki mu žena reče, ne vem, ko ima nek slab dan, pa mu reče, ne vem, ti si pa res debil, ne? On je čisto sposoben kot odrasel moški reči, ok, žena ima slab dan, zdaj mi je nekaj zabrusla, grem jaz tle posodo pomiti, ko mi jaz posodo pomil, se bo že pomirila. On je čisto sposoben je ne udariti, ali pa ne znoreti na njo, ali pa ne biti užaljen, a ne, kot odrasel. Ampak ker to prebudi ene te sence, a ne, iz preteklosti, potem on v bistvu rata otrok in reagira kot otrok ali pa kot najstnik. Če bi poenostavljal, v bistvu je ta shadow vsakič takrat, ko ratamo sami sebi nepredvidljivi. Ja, pa ne odrasli. Se pravi, jaz bi rekla vse nepredvidljivi, ker imamo recimo mi neko idejo, kaj bomo mi danes naredili, ali kam šli, ali kako, ne vem, bo izgledal dan in kako se bomo, ne vem, s partnerko povezali. Pa nam ne gre po načrtu. In tam, kaj nam ne gre po načrtu, je v bistvu naš shadow. Zakaj ne? Če sem se jaz odločila, če jaz vem, da ne vem, imam partnerja rada in da si želim z njim tako življenje, zakaj mi pol danes ne gre nekaj po načrtu? Kaj se je zgodilo? A znam to prepoznati? A se lahko tega zavedam, kaj mi kroji usodo? A sem se pač vmes jaz drugače odločila, danes sem slab dan, pa se bom raje malo spočila, kakor to delala. Ali pa kar prije nekaj nekontroliranega vmes in mi poruši plane. Ja. Ampak tako, jaz bi sam poudaril, da je dobro se fokusirati na sebe, a ne? Kje jaz ne zmorem predvidljivo reagirati, a ne? Zdaj, če pride, ne vem, hočem iti na Triglav, pa pač je tako vreme, da ne morem, to ni zdaj shadow work, ne? Ampak tako, če pa jaz imam vse kot odrasel človek, vse sposobnosti, da bi v neko smer šel, pa vedno neki ne gre, a ne? Pa to pomeni, da v bistvu me nekaj spremlja iz preteklosti. Da je fajn je pogled. Ja. Ok. A sva pokrila? Ja, mogoče sam še, ok, zdaj sva najdla, kako
kako najdete to, Ja. a bi še kaj rekla, kako pa se predelati. Ja. V odnosu, ne? V odnosu, jaz bi tako, kaj bi tisti, recimo, če... Izpostavlja ene par stvari, ne? Ja, Kaj? recimo, če je to da sem jaz, da me je oče tepel, recimo, ko sem jaz otrok, a ne? In jaz v bistvu vedno tle, ko bi se mogel recimo z moškimi postaviti po robu, postaviti neke meje, ki so malo bolj trdne, iti v nek konflikt, a ne? Pa zamrznem, a ne? Pa v bistvu se postavim nazaj, dam vedno drugim prednost, a ne tako. Pomeni, da moram jaz pogledati, kaj je 5-letnik, a ne, ko ga je oče tepel, kaj bi on takrat potreboval in probam to sam sebi dati, a ne, da si rečem, ok, jaz zdaj... Ja, To je že ful eno... To je že zelo terapevtsko. Ja, pa in zelo... že ful ena odrasla drža. Ja. Največkrat, ko se nekdo začne s tem ukvarjati in se začne zavedati, da ima nek shadow work, še nismo tam, no. Pa tudi, če že začnemo delati na tem, imamo velikrat odpor do tega otroka, pa do sebe takrat, pa velikrat tudi slišim, zakaj se moram zdaj vračati, pa tako. Mogoče jaz bi sam poudarila, ne, se lahko v drugih vprašanjih še to odgovarjava, jaz bi mogoče tle sam res tako dala samo ene konkretne smernice, da je shadow work res fajn reševati v odnosu. Ja, mogoče tudi v terapevtskem odnosu. Ja, tudi v terapevtskem odnosu je fajn, ne samo mogoče, dejansko je fajn, zaradi tega, ker so ti odnosi, kaj ne rečem, vsem bolj predvidljivi, ali pa nekako varni, tudi varni za tako predelavo, ne, ker če greš shadow work reševati z nekom, ki nima tega zavedanja, se zna zgoditi, da se stvar ponovi, ali pa da še enkrat doživiš. Pa ponovadi boš najdel tazga, ki ima tudi, a ne, verjetno nekaj kompatibilnega. Tako da zaradi tega spodbujamo terapevtsko delo, ne samo zato, da imamo mi promet. Tako, ja. Pa kaj še delo s travmami? Mogoče počas, to se mi zdi, da... Glih to. Ja. Prijaznost do sebe. Ja, da travme res rešujemo v počasnem tempu, pa da travmo se ne reši... takrat se mi je zgodilo, zdaj imam jaz zavedanje, zdaj sem se zavedala, da je mene oče tepel in zdaj jaz objavim tisto punčko ali pa ne vem, grem na terapijo in zdaj je tega konc. Ampak da reševanje travme je, da vsakič naredimo za 1 milimeter drugače. Ja. Milimeter, ne revolucije, ampak naslednjič bom se probala za en stavek ugrizniti v jezik. Nam povedala do konca, ampak... Majhni možni koraki. Ja. To je meni všeč, ta majhni možni koraki. Jaz bi za zaključek sam še eno primerjavo povedal, ker recimo dostikrat so tudi odvisnosti zaradi teh nekih travm iz otroštva. Res je, in prikrivajo to. Ja, prikrivajo in tle se mi zdi ful pomembna prijaznost do sebe in bi to s to primerjavo dal, če imamo mi avto, ki je ročni menjalnik, a ne, ko ga želimo ustaviti, ne, si predstavljamo, da mi se 100 na uro peljemo, ko želim jaz ustaviti ta avto, če bom samo na bremzo pritisnil, a ne, bo ta avto sicer se ustavil, ampak bo pol tudi crknil. In še nas brukal. Ja. Jaz moram tudi na sklopko pritisniti. In sklopka je tle ta prijaznost. Se pravi, če sem jaz, ne vem, ali zasvojen s pornografijo, ali z alkoholom, ali s čimerkoli, jaz moram postaviti stop na to zasvojenost. Ampak tukaj mora biti zraven prijaznost. Ker drugače v bistvu se bom jaz ugasnil in potem sam še hujši izbruh zasvojenosti prišel ven. In to se mi zdi taka lepa primerjava. Ja, pa v bistvu je to res najtežje narediti, sploh sam, ker je strah v ozadju. Zdaj, če jaz ne pritisnem stop, delam nekaj, kar čutim, da je zame škodljivo, če si že omenil zasvojenost, valjda moram takoj zdaj nehati s tem. Največkrat se tudi to naredi. Je pol ful krivde. In pol ful krivde, pa tudi ful nekega pritiska, ampak v resnici je pa v ozadju tudi ogromno enega strahu, tudi sramu, tudi drugih čutenj, ampak hodila sem to reči, da če ne bomo takoj ustavili tega, je strah, da pa se bo to kar ponavljalo in bo kar čedalje hujš, ampak ni res, če delamo majhne spremembe, pa jih razumemo, pa razumemo sebe, zakaj delujemo tako, kot delujemo. Mislim, da ni toliko problematična, pa ne podpiram zdaj zasvojenosti, ampak ni toliko pomemben, a boš zdaj še en dan pil, ali pa si nehal včeraj, ali pa boš jutri, ampak je bolj pomembno, da delaš s prijaznostjo do sebe, pa res z nekim zavedanjem.
Ja, in da je cilj v bistvu življenje v ljubezni, a ne? Da v bistvu cilj so odnosi, Cilj. ne pa, da jaz nimam, ne Ja. pa, da jaz v bistvu nisem zasvojen, a ne? Ker če jaz v bistvu neham piti, pa nimam ljubezni, nimam odnosov, bom začel pa Ja. laufati, pa bom zasvojen z laufanjem. Pa še jezen bil na vse. Tako, ja, ali pa tako. Se pravi, Ja. cilj ni sam te travme se znebiti na način, da bom jaz zdaj pač vedensko nekaj več ne bom delal, ali ne, a ne? Ampak da cilj je v bistvu, da živimo v lepih odnosih. Ja, hvala, Jan. Jaz bi mogoče sam še povabila tudi vas, oziroma tudi tistega, ki je napisal to vprašanje. Dajte biti bolj konkretni, ker shadow work je tako, pač teh shadow je lahko, ja. Široka tema je. Ful široka Pa tudi tema. različno se lahko razume. Ja, in bolj, ko boste konkretni, pa specifični, itak ne preberemo imen, lažje bo midva dala konkretne nasvete, pa konkretne odgovore. Drugače pa toliko za danes. Ja, hvala, ker ste naj poslušali.